Le, tole sem mislil, viš. Ja. No, pripravljamo prispevek o Mercedes-Benzu 200 V21 Cabrio C. Letnik 34. Ja, in zaradi tega, ker je letnik 34, je bojda najstarejši registriran Mercedes v Sloveniji. Septembra 2024 smo lahko na prireditvi Mercedes-Benz kluba Slovenije občudovali vozilo, ki ga do tega leta še nismo videli. Predsednik Miroslav Brumat Miro je z njim vozil na čelu kolone. Ves dopoldan je bil na ogled na vsakoletni razstavi MBKS v Stari Ljubljani. Po kolikih letih je avto registriran in vozen popolnoma? Dragi moj Emil, 76. leta sem kupil, registriran je bil 29. decembra 2023. To se pravi, zdaj pa zračuni, koliko je to. To je boljše, da ne računamo, ampak marsikdo je že rekel, da to nikoli ne bom jaz spravil skupaj. Bil sem včasih že črna ovca, so rekli sploh, zakaj sem se lotil tega, ampak jaz mislim, da vztrajnost pa prijatelji, predvsem prijatelji, so mi z svojim znanjem bodrili in smo to skupaj spravili. Avtomobil je bil skoraj kompleten, a v slabem stanju. Sploh potem, ko ga je predal v delo mojstru, ki ga je razstavil in nato umrl. Miroslav je potreboval precej novih delov. Iskal jih je po sejmih po vsej Evropi in jih poskušal dobiti tudi pri Mercedes-Benzu. Najprej se je lotil motorja, ki ga je dal generalno popraviti. V njem je namreč zamrznila voda, tako da je bilo treba blok zavariti, kar so storili pri ZRMK-ju. Več let je Miro iskal mojstra, ki bi iz kopice delov sestavil avtomobil. Po dolgem prepričevanju se ga je usmilil mojster Rudi Robič iz Selnice ob Dravi in se lotil zahtevnega projekta. Seveda sta na koncu postala prijatelja. Ker ni bilo delo, vse sami veste, da ni bilo delo in največji problem je bil tega tu, ker smo mi hodila v Nemčijo, Berlin, ne? Leipzig, ampak Dresden. Pa v Švico. Pa v Dresden. Ja, tam smo prvo bila. In v Dresdni smo mi ugotovila celo umetnino, kak je ta avto izgledal, ker jaz sem ta avto dobesedno dobil v Škotlah. Ja. In seveda je bil vaš sin zraven, je rekel, da ata pa ima en taki avto in bi rad z ne vem kakim veseljem tudi avto enemu podvalu, da bi ga skup naredil. Ni rekel podvalu, ampak vas je lepo prosil. Ampak jaz sem zdaj tako povedal. Ja, vi ste pa povedal. Ja, je tako je bilo. Ja. Lotil se je dela in najprej vse temeljito pregledal. Ne le pločevinasti deli karoserije. Vsaj tako velika težava so bili leseni deli, ki so sprhneli in najti so morali mizarja. Mercedes je korak za korakom začel dobivati obliko. Mojster Rudi je pokazal, kako se oblikuje pločevinasti rezervni del. Da bom začel na tem delu zvijati. S tem delom pa zdaj bom ta del zravnal, da dobim obliko. Če bi bil ta del tega gnili, bi jaz to naredil, ta del, pa ta obliko s tem delom ven vrezal, pa not stalo. Decembra 2018 je Brumatov starodobnik po 42 letih sam zapeljal iz garaže.
To se je zgodilo potem, ko se je v projekt vključil avtomehanik Franc Udovč Frenk. Bravo! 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 Erik Verzela! Bravo! Badijo! Pa zdrava ostani! Brumat je redko kdaj tako sproščen, da prepeva, a tisti večer so ta neverjeten uspeh tudi zalili. V naslednjem koraku so avto odpeljali k avtoličarju Janiju Orehku. Z okroglinami je veliko dela. 32 ur se porablja samo za reže, leve pa desne. Nič kolikokrat je ličar odstranil in namestil blatnike in druge dele. Evo, še pogledaj, kako so znotraj vrata narejene. Lesen okvir, evo, ujačena vrata, vodila za šipe. Spod ima kolesa, vodilo za vrata, ki zapre se naslone na lesen del, tako da se ne morejo povesti vrata, ki so res masivna. Evo, v nulo se zaprejo. Toda, ko se vključi Frenk, mora biti vse na milimeter natančno. Izmeril je odstopanja in avto je spet romal k avtokleparju. Da bi vse dimenzije spravili v tovarniške okvire in odpravili še nekaj pomanjkljivosti, so avtomobil odpeljali k Zvonetu Hladu. Zvone je bil prvi v Sloveniji, ki je registriral obrt restavriranje starodobnih vozil in o tem pove. No, in so bile še težave, so rekli, da tam na občini restauriranje slik, pohištva, klavirjev, ja, kako avte, jaz sem rekel, tudi avte treba restaurirati tudi na te stare, ta pravi. No in tako se je začelo, ne, tam leta 90. Brumat je moral malo počakati, saj je imel Zvone obilico dela. Gospod Udovč, ne, je prišel večkrat meni, pa me prosil, če bi to naredil prav, da bi rad v takih merah, ta pravih, fabrških, da se avto popravi, da se ga nazaj da, tako, kakor mora biti, ne. Odpravil je še zadnje pomanjkljivosti in avto so poslali nazaj k avtoličarju. Še to je dodal. Mercedes Cabriolet 200, ne, je bil ena zadnjih del, ki sem naredil pred upokojitvijo, ne. Šele potem se je lahko posvetil svojemu karmanu. Jan je avto spet razstavil in se lotil ličarskih opravil. Kos za kosom. Evo, od spodaj sem dal špricki črn, zaradi tega, ker bo notranjost bo črna. Tole se še obrus, pa lepo poštrihamo in jaz mislim, da bo to več kot vrhunsko. Ko je z lakiranjem zaključil, so Mercedes odpeljali k Blažu Cerarju, kjer so ga pod budnim Udovčevim očesom sestavili. Blaž pa komentira. Presrečen sem bil, da sem lahko gospodu Miratu Brumatu odstopil del delavnice za obnovo takega res starega, hudega projekta. Projekt je dobro tekel in vsak dan so napredovali ter pazili na najmanjše podrobnosti. Na tej sliki sta manjkali le še 2/3 prednjega in zadnji odbijač. To so hitro uredili in avto odpeljali k Udovču, ki ga je postavil v delavnico in se lotil še preostalih tehniških posegov. Nato je prišel na vrsto tapetnik Boštjan Krmovner, ki se ne prestraši nobenega izziva. Na avto so najprej montirali streho. Ta je oblazinjena tudi z notranje strani. Potem so poskrbeli še za podrobnosti. Vratne obloge in sedeži so bili že pripravljeni, prav tako talne obloge. Ja, gospod Miro Brumat je pripeljal Mercedes
letnik 34, dvojni V21. To je eden od starejših avtomobilov, ki smo jih v naši firmi delali, se pravi strop, streho, notranjost kompletno, pa je zelo dobro izpadel. Avtomobil so naložili na vozilo avtovleke in ga spet pripeljali pred Udovčevo delavnico, kjer so ga najprej nekaj minut občudovali. Frenk je previdno, da ne rečem spoštljivo, odprl motorni pokrov, da bo uredil res zadnje podrobnosti. Na vozilu potekajo še zadnja dela, pritrjujemo še sireno. Nato je sedel v avto in pognal motor. Malo bo potreben zavoga. V prostem teku je. Potem, ko je še za malenkost spremenil nastavitev plinjača, je previdno zaprl pokrov. Naslednji dan so avto odpeljali na tehnični pregled, ki ga je V21 v prvem poskusu gladko opravil. To je avto, ob katerem se preglednik z veseljem fotografira. Takole ob Mercedesu, ki je po več kot 50-letnem premoru dobil registrske tablice, poziral Miro. Komaj je dojel, da je ta dan le napočil. S Frenkom sta si večerjo v gostilni vsekakor zaslužila. Leto po zaključku projekta pa je Brumat k kopaču povabil vse, ki smo pri tem sodelovali. Hvala, Miro. Bil je res lep večer. Preden gremo na cesto, naj povem še nekaj o modelu V21. Leta 1933 so pri Mercedes-Benzu predstavili nov model Typ 200 s tovarniško oznako V21. Karoserija je bila privita na šasijo, ki je imela za tiste čase sodobno podvozje. Prednji kolesi sta bili obešeni posamično, zadaj pa je bila dvozglobna nihajna os na dvojnih vijačnih vzmeteh. Avtomobil je poganjal dvolitrski 6-valjni vrstni motor, od katerega je moč do zadnje osi prenašal 3-stopenjski delno sinhroniziran menjalnik z overdrive, 4. stopnja. Motor je zmogel 29 kW, 40 konjskih moči. Bobnaste zavore v vseh 4 kolesih so bile hidravlične, a brez servo pomoči. V primerjavi s predhodnikom V15 je karoserija imela dosti več oblin, ponujali pa so jo več različicah, od dvovratne in 4-vratne limuzine do kabrioletov s 3 ali 4 sedeži in dvosedežnega roadsterja. Lang Pullman limuzine pa je imel 3 vrste sedežev in 305 cm medosno razdaljo. Model V21 je bil v proizvodnji od decembra 1932 do oktobra 1936 in v tem času so izdelali 9281 avtomobilov s krajšo medosno razdaljo in 6341 z daljšo. Čas je, da se vrnemo k Brumatovem lepotcu. Tega je javnosti prvič pokazal na spomladanskem sejmu 2024 v Gornji Radgoni. V Tehniškem muzeju Slovenije je bila septembra prireditev starodobnih Slovenije Concours d'Elegance. Mirov Mercedes je tudi tam zbujal zanimanje. Ponosnega lastnika so večkrat poklicali na oder za podeljevanje priznanj. Novinarji so ga seveda opazili, saj je prejel kar 3 pokale.
In smo se šli peljat. Je dober občutek peljati avto? Čudovit. Torej, to je res eno veselje, ki je nekaj posebnega. Sem že mislil, da me ne bo povabil za volan. Ampak to vse urce delajo. Vse. Zvečer me bo verjetno kar zagrabil. Potem sva se spet zamenjala in Miro je pognal proti domu. Na koncu sva brez besed uživala v prijetni vožnji z 90-letnim avtomobilom. Zame je bila dosti prekratka. Morda pa kdaj drugič. Srečno, Miro in Mercedes-Benz 200 Cabrio C.